A gremo že na enega kratkega? Se še nisva tam bjeden blan? A baš kaj, ali ko? Mam, vse smo tamle, pisarna. Kako mi že priješ čez dan? Od komedije. Ok, dobro, da je deva začet. Živjo, danes se pogovarjava s človekom, ki je sodeloval pri Skečoholikih, dela novo predstavo z Perico Jerkovičem in Urošom Kuzmanom. Vsestranski komik, piše za Stotavžen tudi stari. Zdaj trenutno ne. Aleš Novak. Hvala lepa. Ne, smo že pisali, ja, nekaj tak, vse. To je meni, vedno, ko slišim kako tako najavo, niso mi take najave všeč, veš, ko kaj ne reče. Komik, producent, vse stran, atlet, ono tretje. To sem pomeni, da nimaš fokusa. Ne, to je v bistvu fora, da folk zajebeš, ne, v štarti. Ja. Da jim vse poveš, kaj dela, jaz itak še četrtino nisem povedal, ne. Ker pol se začneš pogovarjati. Aha. Veš. Ja. Eni recimo sploh s temi mlajšimi komiki, ki se pogovarjam, stari, jaz začnem čikov me zvijati sam za to, da naredijo kak stavk deli, kakor pa dve povedi. Mislim, da naredi stavke, ja, ok. Ne, jaz sem to sem pa gledal prejšnjič na tvojih intervjujih, veš, da če so kaki mladi, ko imajo recimo pod 20 nastopov ali pa kaj taka, si boš cigaret zvil, ja. Pa policija čiroč, si ga pa nisi. Ja, malo da, ura pa kje zapovedati, stari, ti se treba poslušati, sodelovati. Ja. Se ti tudi, no, ne, pa tako, da če boš zdaj začel cigaret zvijati, je to tako, ok, grej slabo. E, to bo prav neka legenda ratala. Stari, kaj si je zvil kak cigaret? Ja, dva si je. Fuck, ne, katastrofa. To ti intervju je... The best. Dej, začneva kar pri ta vroči temi predstava. Ja. Ja, le, tukaj, to je pedagoške namene, ne, gre. Ja. Se pravi, kako se lotiti predstave in cel ta mašinerija, ne. Recimo, da imaš tle enega stand-uperja, ko nastopa 10 let, ne. Ja. Čist teoretičen član, no mislim ti zdaj, ne. Jaz sem 9. Vse za to. Nastopa 10 let in reče, zdaj bi pa jaz jemo eno urco, ali pa nekaj tazga. Ja, mislim, tudi ne znam, kaj veliko povedati, zato ker to je moja prva predstava, pri kateri sodelujem. Da bi jaz se zato pa s full frišen vtisi, veš. Ja, ne, super, mislim, jaz sem sam, mene je sam zanimal, kak se bomo tega lotili. Zdaj, Kuzman že ima predstavo, Perica že ima to, ne vem, peto ja. Predstavo, ne vem. Tako da, veš, mi je bilo super, mi je fajn sodelovati pri dveh, ko že veste, kak to narediti, pa veste, kak narediti uspešno predstavo. Druga je, veš, tako smo začeli Skečoholike delati, bilo štirje ljudje, ko ne znajo niti snemati, niti nič, ampak bomo. Ja, bomo, ja. Ne? Ne možeš zdaj reči, ti kak bi ti to naredil, pa ti on pove, pa rečeš, aha, ampak on tudi ne ve. Ja. Tu je tak, ne, da se veliko lažje zanesem na Perico pa na Uroša, ko pa že imata to nekaj kilometrine, ne. Za mene je pa ful dost novega, dobro, se... Ne, ok, začnijo pri osnovih, material sem mogel napisati, ne? Tako, ja, to smo skupaj napisali. Ja, to se dobivate tako po kofičih, pa tam drug drugem pol pravite, a veš, kjer vic napisal, ne vic, pardon, to šalo, ja. Šalo, ne vic, ne, a veš, ali ko? Na začetku je bilo tak, ne, da smo, ampak potem moraš v neki točki moraš pa reči, ok, dajmo zdaj to strukturirano narediti, ne, to mora imeti za rep pa glavo. Na začetku smo pa itak metali fore ven, pa vse, kar se kjer spolnil, kake ima... Bite, ne? Ja, bite, pa izkušnje z gorami, s tematiko, ko bo v predstavi, veš, tak mečeš ven, ne, ti si je talušen del. Ti si je debes, ti sam mečeš, aha, ko še se spomniš, a enkrat sem bil tam, sem padel na nekem kamnu, o, debes, to, veš, pišeš. Polje pa treba sfiltrirati, pa neko strukturo narediti, pa da bo to pilo vodo, ne, da bo to imelo nek začetek, veš, uvod, jedro, zaključek, da bo smiselno, da bo smešno. Ja, to je kar pomembno. Pa, to. Perica reče za moralizira na konca, to ima to te predstav? Ma neki tega, ja, ampak ni pa... V navarno v hribe. Ne. Mislim, ima neko sporočilo, smo se tudi, ne bom rekel, potrudili, ampak je ratalo nekaj. Zdaj pa, koliko bo to občinstvo zaznalo, pa ne veš. Jaz glede tega ne dajem nič upov v to, zato ker ful doskrat sem že hotel kaj nekje na stand-upu nekaj povejati in pol folk prije do tebe, ej, ful dober, pol ti pa povej point, ko je čist mimo. Ono tak, ok, v redu, se imel fajn? Ja. Cool, v redu, ne, gremo na pivo. A zgledal, kak je te predstave, pa si prav tako strukturo pisal? Ne,
Ne, ti, ti si ne. Dosta analitičen človek, ne? Ja, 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 mislim, že po izobrazbi. Ja, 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 kemijski inženir. Kemijski inženir, ja. Ne, tu pa nisem šel neka analitika delati, no. Pri, pri stand-upu na začetku, ko sem začel, sem se lotil tega analitično, sem preprosto, sem imel tu tak, veš, neko, napišem eno foro na dan, sem jih delal na Facebook, to še vedno delam, in potem, veš, med, med kvantiteto se bo najdla kvaliteta. Veš, ne boš ja. Vsak dan dobre fore napisal. Jasno, jasno. A veš, ampak potem, ko, jih pa, ko greš pa na neka open mic, pa kako sem napisal, pa potem vidiš tam, da si zdaj dva meseca pisal, pa vidiš tako in sfiltriraš in krok tizga potem nekaj narediš. Se pravi, generiraš material isto, kakor na začetki, ki zgeneriral material, je bilo isti proces, kakor pri predstavi. Ogromno materijale daš ven iz sebe, pa narediš editing. Tako, ja, ja. Se pravi, predstava isti kurac, ko prvi nastop, sam desetletje vmes. Bistvo. Mislim, 10 let, vse eni imajo prej že, ne, veš, ni zdaj to neka... Baltič, recimo, je ful hitro. Baltič je ful hitro naredil in ful dobro. Ja, ja. A veš, ni, ni zdaj tak, da je zdaj pravilo, ja ne, če boš pa ti pod 5 let, ko delaš stand-up, začel delati predstavo, to pa zdaj boš voh, ne, ni, ni pravilo. Pač, ali je dobro, ali je slabo, lahko ti 20 let delaš stand-up, pa boš potem naredil predstavo, bo tak, ja. Ja. Prej tam v 15 minutah je bil boljši. Ja, ja. Ja, forma je drugačna, ne. Pri stand-upu, če nastopiš 20-25 minut, sam, ne, pet gor, pali po materiali. Dvigni folk, probaj jih držati, pa pet dol. Ja, ja. Je tak bolj konel. Ne? Če pa delaš daljše kose, ne vem, več kot pol ure, 40 minut, ali pa v predstava, ko je uro, ja. Uro 20, ali koliko bo, kak dolgo bo, mogoče več, manj, ne vem. Tam pa je druga, ne? Tam pa je... Boš dvigant, pa malo stit narbrš vmes, ja. Da zadihajo ljudje, ne? Ja. Čeprav Kuzman Kurba je tudi naredil, da je skos smešno. Čeprav vmes ima... Skos dvigne, pa kar dobro drži, res tak, ni, ima skos tempo, no? Tak ja, se ja. Mi zdi, da ni zdaj to tako, aha, zdaj pa, da je nazaj dvigne nazaj gor, ampak... Skos, skos kar drži, no, se mi zdi. Evo, ki si glih Kuzmana omenil, on je tale šaleški pevski zbor kao, kte, čeprav jih je zmer več, ne? Ja. Pa med ni več tudi, če se prav sporem. Tako. A si ti tudi kje tazga počel prej v življenju? Ko, pev? Ne, gledališče, kar kol. Gledališče sem, ampak zelo malo, tam, ko sem bil star, že proti koncu študentskih let. Super. Je tam v Šmarju pri nas bila ena študentska gledališka skupina, pa smo naredili eno predstavo, od Dario Fo, vse za ston, vse za ston. Tak je bilo naslov in je bila ena taka komedija, ki je bila napisana v 70-ih in je bila takrat aktualna, ampak smo ugotovili, da je bila 10 let nazaj, dobrih 10 let nazaj, isto aktualna. Ja, ja, se pravi večen material. Večen material, ja. Folk je nezadovoljni in vzame kontrolo, začnejo kraditi, revolucija, gremo. In potem smo, takrat, ko smo jo naredili, smo ugotovili tak, aha, se to zdaj tudi funkcionira. Nice. In ja, takrat, takrat sem videl, da, da mogoče se jaz malo probal v tem. Se pravi, imaš izkušen že z odrskimi deskami, veš tudi, kako zgleda. Ja, sem, ti si sam sodeloval, ne? Sem tisto, tisto predstavo, nas je bilo, ne vem, enih 7, 9 igralcev, ja. Si eden izmed, pa začeli smo... pa imeli smo 5 ponovitev. Veš, ni, ni, ni bilo to, da bi zdaj... Ja, daj, 5 ponovitev, sej. 5 ponovitev, 5 ponovitev. 2 od tega v Šmarju. Ja, valjda, sej, zato ste pa lokalni. Če bili dobri, bili se to. Ne? Ja, ja, ja. Ne, kaj češ, tako je. Tak da, ja, ti se bilo malo, no? Potem sem šel pa na delavnice stand-upa. A si imel stand-up kot hobi, pol? Ja, definitivno. Tudi si bil že šofer, ali si še delal? Ja, tak, oboje. Oboje. Vse tri potem. Ja, bil sem na Štefano. Sem kot kemijski inženir, delal sem na odseku sodobni materiali, ukvarjal sem se s keramiko, mislim, nisem polagal keramik, ampak ja. Ne, nove materiale smo ustvarjali. Potem vmes sem, že pred stand-upom sem odprl firmo za osebne prevoze, sem vodil, da tu imaš neko muho. Imam na gnoj grejo, veš. Ja, smo to, potem sem se začel... To bi ti mogli biti smešen, drgač, ne? Dobar, ja, sem na začetku, sem na začetku. Nisem te poslušal, no? Ja, ja, hvala, čak, tle imaš nekaj. Ja, ne, nima, zemavam te. Ne. Ja, pa si šel iz prevozu naprej? Ja, pa sem šel na to, na tečaj stand-up komedija za foro, izziv. Takrat sem si rekel, pet na stand-up, mislim, na te delavnice in moraš narediti 10 nastopov. Moraš. Tudi, če se ne bojo nič smejali, naredi jih 10. Znači, no matter what.
Pa je že bil nek odziv. Pole pa v bistvu Tina začel kar malo vabiti na neke nastope, kdo hoče priditi, malo neke maile začel pošiljati, pa smo se prijavljali. Tak, čisto organsko je ratalo. Nič ni bilo na silo, nič ni bilo tak, to pa bom, jaz bom pa uspel kot stand-up kom. To je Seinfeld, da sem gledal, nič drugo. Nič drugo? Ne, nič. Takrat še nič. Tisti Seinfeld je bil po televiziji, tam smo videli, aha, stand-up, to se tam YouTube oziroma nek je začel nek prihajati. Čak, to je bilo leta 2010 ali kva? Nek. 20 jeseni, ja. Ja, za mene, govorim, za mene. Že, sam tudi so bili ti Pablo, Francisco, Tortilla, Bojčov, to je bilo že vse od zun, ne? To je že bilo vse od zun, ja. Sam nisem to tako strašno spremljal. Seinfelda vem, da sem gledal, ok, ta Pablo, Francisco je malo po mailih krožil. Drugo, pa nič, gremo na delavnice pa okrog. Ne, šel sem na panč, ja? Po mojem, da je bil men, da ne vem, kjeri, drugi, tretji. Vem, da je že Celec takrat nastopil. Potem sem nekaj klikal tam, pa sem videl, da so delavnice stand-up komedije, sem se prijavil, vprašal sem tri ljudi, ne vem, brata, kolega Filipa, če bi jaz bil za to, jojo, pet, sem tak, malo, jojo, to bi znalo biti, ja, pet, za foro. Super. Pol je pa ratalo, no in pol je pa tudi tega ratalo, da potem vmesen pusto šiht oziroma to, kar sem delal na Štefano. Smel prevoze pa komedijo, zdaj zadnja dve leta pa sam še komedijo, no. To obšit, se pravi, grizit, to je to. Ja, jaz sem bolj zagovornik tega, ja, ne verjamem v neke navdiha, ampak daj samo gremo. Pač iz nastopa v nastop, no, ni neke, veš, lahko je en full talent, sam če ne bo imel nastopu, če ne bo, ja, veš, ko bom videl, čim šel na on nastop, le, prilika je pet. Jasno. Pač ni zdaj to tak, nisi ti zdaj v poziciji, da te bo zdaj kar vsi klicali. Jaz, ko sem začel, pa sem dobil neke, pa so mi kakje nastopi ful dobro ratali, smislo, to je to, zdaj me sam še poklicajo. Veš tak, ne vem, kdo bo prvi poklical, ali bo RTV, ali bo Pop TV, nekdo bo poklical. Ne vem, veš, ali imajo telefonsko, nimajo, ali bo že našli, ker sem bil tako dober. Ne, nisi bil, veš tak. Ali bojo to še klicali, če ne bojo cel takoj mene, ne? Ja, to še javšnik, pustim že pa jes, menda. Ja, voljda. Vse, štajerski naglas, to bo to. Ne, ni, kar pet na naslednji nastop, pa tu je isto, ne, greš iz panča. Ko bo prišlo na vem, koliko ljudi gledati, si dober, naslednji nastop je desetka. Desetka je super, ne? Vde gostil, da so še ne. Ja. Vse to so, veš, mi dvaje, ki so eni ful dobro rekli. Slovenska scena je tak, špilaš v Hali Tivoli, ko jo razprodaš, pride 6000 ljudi, naslednjič špilamo za 300 ljudi v Šotoru. Jebi ga, stari. Pa je fajn. Ja, stari. Veš, to je, ne gremo zdaj iz ene hale v drugo halo. In pri stand-upu je podobno, mislim. A je še kjer iz tvoje generacije, ko še nastopa? Ja. Kuzman. Aha. Mi na delavnicah smo bili Kuzman, Papič. Oh, hudo. Šumi je nekaj prišel, sam je bil nek dvakrat pa pol šel. Odgovorite, ki bo material že napisan, stari. On je bil tam na nekih 12 nastopov, me je pol prišel na delavnice, pa rekel, da ne, da to... Brezir. Mi smo amaterji, pač tak, da on tudi nima se kaj naučiti. In je pol šel. Kdo je še bil? Bobby! Flashlight Bobby. En primorc. Da se on ne nastopa več. Pol je bila Klaudija Vlaj, če poznaš. Ne, mislim, da kjer od teh še nastopa, ne, če je še kjer. Papič pa Kuzman. Iva Lačan je bila tudi, ko tudi ene nastopa nekaj ekstra. To smo bili, no? Enih 7 nas je bilo. In se očitno s Kuzmanom še kar sodelujete. Ja, s Kuzmanom smo od takrat skozi se nekje najdemo, no? Ali na nastopih, zdaj pri te predstavi. Ne, tudi kolegi smo, tako se tudi gremo kdaj na pir, tako da... Smo dal kdaj material za spucati? Ne, se to itak skozi nekaj debatiramo, ne da bi mu zdaj rekel, da tu pa izrihtaj, ampak ne, se to itak vprašaš, kjer ga kaj za mnenje, pa to. Veš, za spuca to je meni tak, ne rabim več, kak bi rekel, ne kritiko, itak da rabiš kritiko, ampak... Na svetu ne rabiš. Ja, veš, vse vem, če sem bil dober ali nisem bil. Vse sem bil gor. Posmehi se vidim. Vse vidim potem posnetek, ne? Veš, ne sprašujem ti, kak sem bil. Vse veš, kak si bil. Ja, če se... Ja, sam
fak, stari, to je nastopanje lažnivo, košus. Ja, ja, je lažnivo do neke mere, sam če se nekje posnemaš, snemaš, pa potem pogledaš, ja. Ne boš itak videl. Ja, slišiš tam tako dva smeha, si pa na vodrih, slišiš pa tako 20. To je res, ja. To je res, Mal si laže bo v glavu kdaj. Ja, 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 včas misliš, da si, to je bilo pa noro, pa pa gledaš posnetek, a je to slabo posneto, ali... Ja. Gor je bilo boljše. Ja, ja, dej bo bajko publiko, raj. Pa ne, pa tudi misliš, kak si bil dinamičen, kak ja. Si bil tam, kak si on, treba, pa gledaš, se bil pa... Tako, ta. Veš tak, ti pa misliš, go all over the place, ja, jaz sem bil vse, vsak milimeter odra sem zavzel, ne, nisi, stari, tam si stavko in hlod, pa si govoril. Ne, ja, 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 malo varljivo, to je res, ja. E, ko pa tvoja organizacija stand-upu tale Jelšingrad, by the way, tale YouTube tvoj bom dal link nekam, na konc ja. Spot pa vse to živo. Zdaj malo stagnira, ampak ok. Ne, drugač, nula na milijon, to se bo pol menila, kdo je najprej ta Jelšingrad. Ja, ja to, to je pa pri nas v Šmarju enkrat na leto naredim stand-up, ko ga jaz organiziram, drugač še nastopam kaj itak v naših koncih, ko me kaj povabijo, To je to, enkrat na leto je tam en tak grad, pri nas Jelšingrad, dvorec, ko je tak zapuščen in se v bistvu nič kaj ne dogaja, enkrat na leto pa jaz potem tam stand-up naredim, če ni dež, ker se doskrat zgodi. ja, ja. Ko pol ga dati prestavš, kaj ja, imaš ja, kako kulturni dvorano. Dom, ja, kulturni cool. dom, imamo kulturni dom, tak ful obnovljen, ful dober. No, tak, ja, ja, za pa spravaš vas folk? 300 ljudi. 300? Ja. Od zunih pride malo več, no, ampak ja, ja. 350, kaj takega. Ma to je top shit story. Ja, ja, super je, super je. Ful, to je en boljših nastopov za mene. Ja, ja. Veš, ko ga malo drugače doživljaš. Domač teren, ne? Domač teren, ja, poznajo te. Prevošiš se lahko neke lokalne fore, ko si, ne vem, v Hrastniku ne moreš. Ja. Veš, ne rečeš, sem šel v gostilno, rečeš, sem šel k Vialiju. Ja. Veš, pa te bo vsi razumeli. Tako, veš, tako. Take, take, take finte, ja. To je to, ja, to enkrat na leto organiziram, ja, tako lušno. To zdaj že desetkrat je bilo. A kaj kovneš? Ja, sam glede kletic pre meni je, da jih tiste za uspod. Ja. Se včas kak nastop vidim, da sem malo več preklinil, ko mi ni mi tako fajn, ampak če pa nekaj, kar bi vsak dan je rekel, pa reči. Veš tako da, in potem on prija kurba, jaz sem mu rekel, to je meni naravno. Ja, ja. Veš, če pa ti rečeš, Lele, in pol je on prišel, kurba, ja. A pa kje je on kurba se našel, to je pa že malo pretiravanje. Ja, veš, če ja. Pa tak rečeš, pa pizda, ne me zabavati, on pride tam in on mi reče, pa daj no stari. Veš, ja, tu ja. si ju not ušuljal, ko je tako, aj, on zaklel, neben ga ne zmoti. Zato, ki bi vsak dan tako rekel. A tudi na korpo nastopih to delaš, ali se pravaš tudi cenzurirati? Ne, nekaj ekstra. Nimam, se sem kar dost clean, no. Ni tak, da bi se rekli, jo, sem ovako ne povabiti. Ti bo pa, veš, ni, se nimam. A če kdaj imaš tako kak nov tered, ali pa kaj tazga, kaj več kovdeš? Ali pa dle časa, če nastopaš? V gostilnah si več provošim. A. Ja, zato, ker se mi zdi tak, veš, Tam en sedi, tam pijejo pir, tam se eni glih prišli, veš, sploh, če ni neke vstopnine, se mi zdi, da tam se pa lahko malo več provošiš. Gostilniški nastop je le malo drugačen, ko pa veš, da greš v City Teater. Ali, ja, pa, ja. Ali pa v nek kulturni dom, dobro večer, lepo pozdravljeni, veš, ne boš glih tak, dobro večer, lepo pozdravljeni, kurbe. Ja. Mislim, je malo drugače. Tudi seveda, če greš za neko firmo, ko vsi v kravatah prija, ne boš zdaj, ja. Kje ste prasci, veš, taki, ne, veš, v gostilni to, ko mot rečeš, pa ti ne bo ben zamero, ne? Ja, ja. Ajš, vse, lega, premislim. Mislim, kurba, si lahko bolj smotan, le. Ajš, komod si to provošiš? V kulturnem domu je tako malo bolj čudno zgleda. Povezuješ tudi prireditve? Tudi. Tam pa sploh ne boš nakovneš pol, ne? Ne, tam pa ne. Mislim... Videl sem tale maraton, ki sposnil video, da sem povezval. Aha. Pa se videl, da imaš že kilometrino in na logerim par teh fint. Ej, tam... Tisti, recimo, kakaj take preditve, ko so tam pri nas, veš, nek dnevni dogodek, ko folk kar se šeta okrog, tam je pa meni the best, ker tam pa ni se treba nič pripraviti. Mislim, ne, da se ni treba, ampak jaz se ne, zato ker ti rabiš samo podatke, ki jih moraš povedati, veš, kje so čebapčiči, pa ja, daješ start, pa cilj, ono, vmes pa komentiraš zadevo, stopiš do enega, nekaj se pogovarjaš, meni je tam super, zato ker tam se res učiš, tam se jaz malo impro lige učim. Ker tam bo trajalo 2-3 ure. Neben te ne posluša, vsi neki hodijo. Neben ni prišel tebe poslušati. Ampak za uspod je pa le, on se zajebava. Ja, je pa cool. In tam je fajn, ker so mi tudi cool nastopi ratelj. Čas so mi bili bedni, neben ne posluša. Ampak to je prednost.
Zato, ko ne poslušaj tako dobro, lahko res govoriš kar all over. Veš, kar nekaj super komentiraš, on je prišel tam, on, veš, res probaš, ja, ja, kar spust, vse. Super. Ja, tako da, tis mi je trening. Tako da, ni mi ti slabo povezovati. Tudi kaj športaš, zdaj si pri treningih lih omena? Zdaj sem se nazaj začel ukvarjati z laufanjem. Ne? Nekaj z maratone ti laufa, ne? Ja, ja, 5 maratonov sem že prelaufal, ampak zdaj par let sem pa zdaj bil tak malo nič. Zdaj pa že dober mesec spet po nekem treningu, no, 3-4-krat na teden laufam, enkrat na teden torki špilam v fuzbal. Dobro, tudi prejšnja leta, vsako leto tiže imamo eno ekipo 10 let. Vsak torek špilamo fuzbal, pa pol pivo. To, no, to. Ne, pogrešam, sem videl, da, ne vem, jaz, šport je super, no, zato, ker veš, če si v dobri kondiciji, si v dobri kondiciji tudi potem za delat, lahko več narediš. Mozak, možgančki, imajo malo kisika več, ja, ne? Ja, veš, da tam ti si 2 ure z računalnikom, pa pol že cel skup zlezeš, če si v kondiciji, veš, je boljš. Ja, ja. Boljš si, zjutraj se vstaneš, imaš več elana. Sem pogrešal to, no. Tako da, zdaj mi je super, da sem se nazaj spravil. Tako da, ja. V bistvu to vse rabš, ne? Tudi tam po odrih skačeš, ne moreš biti zadihan, pa ves prešvican. Ni tak, če poletje jih zašvicaš, ampak, ne. Ja, dobro, no, spet ni toliko teh nastopov pri meni, da bi zdaj, veš, to, ne vem, ko nek, ja, Audič naredi v pol leta 100 nastopov, tam je že oran kondicija, ne. Ja, ja. Ajš, če jih imaš 2 na teden, spet ni tako hudo, ne, ajš. Tistih 20 minut tudi ne rabiš toliko kondicije, ampak prav pa pride. Ko pa zdaj vmes, ne, kakor praviš, da imaš po 20 pa na teden, vem, da jih imaš več drugače, ampak vmes pa pišeš, ne, a grava malo še na to tvoje pisanje pa nastopanje v drugih oddajah, v tvojo preteklost. Lahko, komod, ni problema. Ne, 3 sezone s Kečoholiko, ne, to sem si pogledal v zadnjič glih do konca, hvala Bogu, en friend Vojo posodo, hvala. A jebi ga, stari. A veš, kako gledi ne ve, da je to na Vojo, si misli, da na YouTube, sem pogledal vse vaše skeče, popom pa sem ga butneš tak, a tega si videl? Aj ne, tega pa ne, ki pa je? Na Voju. A ja, in prav vidiš, da ne ve folk, da je na Voju. Pa a folk ve, ko je Vojo. To je pač tisto, kje? Ko? Ne, ne vejo, da so celotne oddaje. Mi smo v 3 letih posneli 99 skečo. Čaki, ja, 13, 10, 10. Ja, krat 3, ja, ja, 33 krat 3. 99 skečo, ki so pač na Voju. Pa še prej neki, ko smo uradno, ja, delali, ja, so tudi že bliske čoholike, ne, smo jih še, tako da več kot 100 skečev, ja, kar nekaj, no. Mislim, kako to pisati sploh, ne? A se to sedeš isto kot pri stand-upi oziroma pri predstavah, generiraš milijon materijala, pa editiraš, ali kako zgleda proces generiranja enega skeča na papirju sam zdaj? Pustim ideja, ja? Ki je pri skeču poglavitna, se pravi, neka normalna situacija, pride zaplet, pol vidiš, da se bo v neko smer šlo pretiravati, da bo nekaj nenavadnega se zgodilo in potem rabiš še nek zaključek. Ki je ponovat obrat, ne, da je smešen. Ja, ki ga doska tudi ni. A veš, ko ta kiri ti reče, ta skeč pa nima zaključka. Vemo. Sam smo mogli narediti, pa smo ga dali ven. A veš, tam neki manjka na koncu. Vemo, da manjka. Ko pa manjka? Ja, ne vem. Ja, mi tudi ne. Ne, ideja, pol je pač brainstorming sestanek, ko se pravi, smo prebijate gor ideje, mislim, joke na to. Tako, potem pač, ta je dober, dej, tega napiš, ga napišeš, pa še ga ima enkrat skos in cool, pa posnet, ne? Pa posnet. Pa editirat, pa vse, ja, to, ampak to drug dela. Hudiče, ko moraš imeti ful umejitve, glede skečo, veš, glede resursu, ne, veš, tak, aha, nimaš, ja, neomejeno denarja, nimaš neomejeno folka, nimaš, veš, tak, ne možeš zareči, da smo na stadionu, nismo na stadionu. Na stadionu je 5000 ljudi. Mi jih lahko dobimo 5. Ja, ja, ja. pa 6, če ima on ima dopust, daj še on ga pokliči. Ja, ja. To je to, veš, ne možeš, težje. Spet pa nimaš toliko denarja, da boš zdaj tam rekel, rabim 2 avtobusa statista. A tak, da moraš potem, ja. Veš, tole bi bil super skeč, hej, 2 sedita v parku, the best, kak gre pol, ja. Pol on to, aha, ok, cool, ja, vredo, pol, ja. Tako, ne, to lahko posnamemo v parih urah,
ekipa petih ljudi. Tam ste imeli tudi zunanje vrajterje, če se prav spomnim, ne? Ja, prvo sezono niti ne, potem drugo, tretjo pa. Smo poslali malo maile ostalim komikom, kdo hoče kaj sodelovati. Se jih je kar nekaj odzvalo. So dali ideje, so spisali skeče. Dostkrat je bilo tako, da so dali sami ideje, pa potem se veš, kak je komika včas. Joja, se bom. Ja, pa rečeš, dej, a lahko jaz napišem. Joja, komod, pa mu plačaš sami idejo. Ja. Dosti je bilo tega tudi. No. Ja, smo imeli tudi ono zunanje. Ja. Evo, to te lahko vprašam, benega drugega še nisem od skečoholiko. Če bi delali še enkrat, a bi bili... Ne bi več delali še enkrat. Ne bi. Kako? Je bilo preveč zajeban ali ko? Ja, na začetku nismo vedeli, v ko se spušamo. Ja, je na začetku... pa fora o tem, da ste bili štiri. Ne? Enkrat Celca, Celoni blok ste bili, kot že nek ste bili. Pozabil sem zdaj, tudi zadnji sezon. Na morju? Ne, na morju bil. Dol, ki je bila obala od zadnji, tam je bil. Nega ni bilo. V Borovcih. Ja. Vse isto bila obala, sem bila v kontra smeri. To sem pa zdaj izdal. Ja, ne, valjda, ja. Ja, ker je... Skeč, se spomnim, ja. Ker... ja, takrat ne vem, ko je že bilo. Zajeben je štir dobit na kup, ne? Ja, sem se nimaš kaj druga, ne? Ja. Ešte, če imamo nastop, pa smo štiri, tudi se kar najdemo, ne? Ja, dobro, sem so zmeri drugi, ne? A veš? Ja. Ja, to je res, ja. Pri stand-upi, ne? Ja. Mislim, če greš pa delati to, kar delate, recimo, vi jaz ste zdaj s Perico ključna, ne? Tudi, ja. Če Kuzman bojemo, kak svoj nastav genota pogrešala pri tej novej predstavi, ki morate gledati. Tako. ja, pač nekaj je organizacija. Moraš dati malo prioritetu. Pač ti se treba posneti, rok je, to ful pomaga. Da ti nekdo plača, pa da ti rok da. A ti da cash vnaprej? Da za nekaj startne ti... Po obrokih so nam plačali. Tako da neki so dali naprej, neki na koncu dobiš tak. Motivacija, misli, da je. Ja, pa ne, v mesti že ful stroško nastane, se ne moreš zdaj kar zalagati. Jasno, se ne moreš zdaj kar tisoč in tisoč evrov zalagati, da bo pol on na koncu ten, kad se plača. Ste imeli resno produkcijo, se že to, da ti en drži tam une odbojnike, pa se to, že ta folk treba plačati odbojniki, treba najeti kup bet, kar kol, ne? Ja, mislim. Mislim pa, to so malenkosti, ne? Ja. Skečoholik, ko pa še druge vdaje si tudi delo, ne? Ja, začeli smo na Vit & Pero show, ja, tam ja. Smo bili writeri, smo bili ekipa Celec, Perica pa jaz, pa na drugi strani še dve ekipe smo bili, na drugi strani sta bila pa Sašo pa Bohinc, pa smo se izmenjavali, ne? En teden smo bili mi, en teden sta bila ona dva in smo pisali ta uvodni dialogec oziroma monolog, karkoli sta imela. Tam recimo smo se prvič tako srečali z, vsaj jaz, z writingom, aha, zdaj pa morate napisati, pa smo pol hodili na sestanke, pa z Vidom Paperatom, pa z tem kreativcem, mislim, kreativnim direktorjem, debatirali, kaj gre not, kaj gre ven, kaj prerihta. To, tam sem se prvič srečal s takim nekim writer's room, no, ali kak bi rekel, pač, da moraš sistematično pisati za neko vdajo. Ko pol so vodnali neke teme, ki ste jih mogli napisati, ali? Ne, to smo sami privlekli. Aha. To je bila neka aktualna tema, nekaj, kar se je zgodilo, nekaj, kar si najdo v nekih novicah, karkoli. Ja. Karkoli. Koliko je bilo treba pa napisati? Par strani. 7 minut sta imela vsak. Vsako vdajo sta imela 7 minut. To je 7000 besed približno, ne? A ja, toliko? Ne, čak 7 minut, 700 besed, sorry. Ja, 100 besed na minuto govori človek, ne? A ja? Ja. Mislim, toših več. Toših, stari. Ne, špuk mi jaz zdaj govoril, je cirka 80-90 tam nek. Ja. Če bo kjer štev, lahko napiše v komentarju. Pa tam šel prav štev zdaj. Prav zanima. Ja, ne, tako veš, koliko materijala imaš za nastop, ne? Če imaš 5 minut, imaš 500 besed, ne? Word count cirka pa ga vas. Dvisno, koliko se smejejo. Men ne. Bože imeti več, ko manj, ne? Ja. Čeprav to je ful, deva še tole hitro sam doreči. Lekcija, koliko se moraš časa držati v slovenskem stand-upu? Če dobiš 5 minut, koliko časa nastopaš? Ne razumem vprašanje. Mora te, da folk stari, ura se zmeni za 5 minut, pa so 10 minut gor. A ja. Če je manj, ne, tako da rečem, daj, bodi 7, pa 10, 10, veš, ni take panike. Potem problem je, če nekomu rečeš, daj, boš 25, potem je pa on 45, jo, nisem vedel točno, koliko je cajt, ja. Veš, ko potem nakrat ostali zgledajo, kot da smo support za enega. Ja, veš, tako, aha, vsak je imel 20, potem pa en preleta, pa naredil 40, aha, on zgleda, da je... Ta glavn, ja. Ja, veš, pa tudi, če ti gre dober. Jaz mislim, da se treba držati tak, ne glih na minuto, ampak tak, na plus minus par minut, se treba držati izga tajminga, dogovor je dogovor, no, mislim, ajš, ja. Se, mej svoj solo šov, lahko govoriš, koliko hočeš.
Ja, drugače pa ni fair do drugih. No, glih to. Če si predolg. Ja, če si pa prekratek, pa spet ne. Zato, ker stari, mi smo računali, da si imel 15, potem si bil po 8 šel dol, ne? Ja, samo bolj, da greš po dobrih 8 dol, kakor pa da pol še bombaš naslednjih 8 minut, ne? Vse ponovat, tis, ko gre prehitro dol, ni bil dober. Ja, to. Ponovat je to tako, koliko imaš ti? 15. Pa pa ni šlo dobro, nekaj je skrajšal, nekaj je pozabil, in tako, to bilo vse od mene. Ja. Fajn se meni. Ot, veš, ti pa povezuješ, pa tak, ok, dobro, čir, ja, zdaj, ja, no, evo, maj je bil krajš, ne? Ko bomo zdaj govorili, ne vem. Ja, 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 pač ta klasičen žog, vse pri ženskah je tudi, ha, ha, ha. Ja. Stokrat slišeno. Ja, Vitim Pero šov. Ja. Tam so bila prej, predne sva dala ta nasvet mladim komikom. Spravo, držite se cajta, ne? Ne, ja. Ne pod uro jeti preveč, nad uro pa tudi raj ne. Ja, toliko se zmeniš, držite se tižga približno, ja. Ja. V glavnem, ja, v Writers Room, se pravi, analizirali ste tedenske dogodke, tako. In pol ste prišli kaj in rekli, evo, tole bomo imeli. In pol je prišel en gazda iz Pop TV-a in je rekel vam... Tako, nekaj. On je rekel, to gre not, to mogoče, to ne, to ja. Ja, če bi kak sponsor ne traješ tako neki, ja. Ne vem, buhne de Petrol, ne, ali pa kaj ta zgade, ti so imeli drugi. Ferca, ne. Ti so imeli drugi, ti so imeli drugi preko. Ja ne, ful dost gre joke ven, ko so ful dobri, neprimerni. Vse tep so dobri, pa so super, ampak spet tako smo prej bila pri kletvicah. Ne moreš napisati joke, ko ima neke hude kletvice not, kako na uspod, neko manjšo še, ampak kako večji od ne, zato ko družinska odaja. Ja. Ne? Se, ti gre na živce, zato ker tako, pa to je dober joke. Ja, se je dober joke. Samo moramo... Goš pa ti, za sebe ponucu, ne? Tako, ja. Moraš, ti moraš napisati dober joke, pa primern. Taka odaja je. Plačajo te za to. Ja, ne? Ja. Veš, ko je včasih kjer tak, ni fair, ono, torej, to je bil ful dober joke, pa ga niso dal dol. Prebolj, pet naprej, se vse eno. E, plačan si po jokih, po besedah, po urah dela? Po šal, pač. Aha. Nek znesek je bil, se tudi dobite, ja, ja, zdaj. In na krifora tem, daš, materiali tak skuz generiraš, veš, nekaj ga imaš že v žepi, ne? Nekaj se tegi, až zjutrih se zdiš, nekaj zvečer, ko greš pod tuš ali pa kadarkoli, ne? Ja. Stari. Ne moreš reči na ura, ne. Ne, tu zelo težko rečeš. Na job, ne. Lej, ta projekt delamo, lahko ti damo toliko. Tako, ti je ok, ja, daj mi malo več, ok, v redu, zmenjeno. To je to. Pa na začetki se že znal pogajati, vse ima ti ne, izkušnje. Ne, okay. Pa ne, vse na začetku komiki... Ah, se bom zastojil. Ti sicer ne, ampak na začetku, meni osebno gre malo na živce, ko prija kaki novi komiki, pa se prehitro začne pogajati za ceno. Bod vesel, da imaš nastope. Jaz sem ful vesel, da si imel, da te na začetku klical. In pol, jaz se prav spomnim prvega honorarja. Vseh 30 evrov? Točno tak, pa še vozosn. Pa vozosn. A ja, fakt, še za benzin izdubil. To je bilo za benzin. A ja. To je bilo meni the best. Šli smo v Ravne na Koroškem kompleks. A, hodo. Tin je povabil, pa potem bil nek prvi honorar tak, ko ga niti nisem pričakoval in rekel, ej, neki keša je, mislim, neki ti lahko dam, če ti je ok, tu tak, wow, to je bilo meni tak. S tem jaz služim. In potem mi je bilo to tak, če mi jaz enkrat zaslužil 100 evrov na nastop, to bo top. To bo noro. To je bilo meni tak, da bi lahko... Nega klicati za 100 evrov, ne dela več za ta dnar. Zdaj, ja, zdaj pač so te cifre veče, ampak to je bilo meni tak, wow, to je the best. Ne? Ja. Pa dobro, takrat tudi, veš, 10 let nazaj, ali pa, če se nekaj z hobija ukvarjaš, ti ni to tak, bolj kot zdaj, ko mi je to job, itak, da si znam ceno postaviti, pa pod ceno ne greš, ali pa odvisno, zakaj se gre. Ja, ja. Veš, če imaš ti poklico, pa imaš razložil za to, pa to, pa to, imamo toliko, pa toliko, a vidim, da, ja, ja. Da nekaj organiziraš, da se trudiš, da bo nekaj zraslo iz tega. Ampak imaš pa tudi svoje življenje, ne, kakor cajt je pa omen, jebi ga, ne. Točno tak, ja. Veš. Veš, da ti ena reče, daj, prid, imamo open mic na drugem koncu Slovenije. Stari, tam mi bo šlo 8 ur. Ja. Veš, ob šestih sem sedel, petih, šestih sem sedel v avto, še yep. Pobral dva komika, sem pelal tja. Bomo tam eno uro prej, nastop, po uri, mislim, po nastopu, tudi kaj še spiješ, se kaj meniš. Ja. Greš nazaj, se ostaviš še na benzi, spiješ Red Bull, si v pol dveh doma. Ali pa, ne vem, se hiter zgodi. Ja. In si bil pač, ne vem, se en šiht naredil. Ne moreš
Može v enem šihtu zaslužiti 50 evrov. Za plavzi se bolj težko plačuje položnice. Tako, tako. Zelo težko plačaš mobitel. Veš, kako so se mi smejali? Ja. A je to vredno 40 evrov za ta telefon? Ne. Naj ti plačajo. The best. Snemal smo tudi reklame. Ja, ja, ja. Tudi, mislim, tu pa tam nekaj zbiraš, ne vzamem vseh, ampak tudi nekaj, ker se vsaj malo čutim zraven, ja. Mislim, tak, na nek način. Zavrnem tudi nekaj, ko prejšnje še bilo za neko čistilo. So me klicali, kaj, da bi nastopil za televizijo? Ali ne, ne, za neki jumbo plakati, pa to, ko zdaj vidim, da so po Ljubljani. Ja. Pa mi je bilo tak čistilo, ko ne zdaj jaz s tem čistilom, pa tam zdaj jaz gore, ej, to je ful dober za pomivati posodo. Se pomivam posodo, pa sam da bi se pa zdaj čutil tu zraven, pa neki ne. Ko te je strah, da bi te začel preveč brendi, da bi te zasičilo, ali ko? Ne, sem vseeno, veš, z nečim se bolj poistovetiš, kot z nečim drugim. Ja, valjda braj za štilarco delo reklamo, pa za neko čistilo, ne? Ja, recimo, da meni za štilarco, pa klicu, ja, daj, pa čeprav nisem ja. Zdaj, mislim, grem enkrat. 500 euro, takoj grem, takoj grem. Hodimo v hostel s fotrom, veš, pa z tega motorka okolja. Motorka je to tisko, ste Ljubljančani. Ja, hus varna štilarca, ta večna dilema, ne, ko je boljše. Čak, motorka, to je neka taka žaga. Motorna žaga, ko je v roku vzameš, lahko tako drevo, ko je za nama, požagaš, veš, če imaš srečo, ne pade po tebi. To je taka zadeva, no, veš, tak. Pač, motorka. Folk fucking tega res ne ve, da to je tako štilarca. Sveda ne. Valjda, da. Sveda, ali pa BCS-ka, veš, kaj BCS-ka? Ti poznaš? Ja, valjda. No, evo, ne, sem že kdaj kaj delal v življenji. Ja. Ja, no, v glavnem prečistili reklamah se bo bila, se prav to ne bi delal, ne? Spet je odvisno od cifre. Ja, evo, to. Mislim, če sem iskren, ne? Se, ja, ne, se so tem biznesi zdaj kaj. Ne bi, ne, veš, kak, daj sliži, jaz to ne bi za neben dnar naredil. A res, za neben dnar. Veš, pizda, se živimo od dnarja, se, veš, mrš iz dneva v dan, ne, žvet. Ne, če ti bo zdaj en rekel začistilo, da ti dam tole 500 euro, boš rekel, daj stari, res ne bom to delal. Sem če ti pa neko fukino cifro rekel, boš rekel. Če ti rekel 20 euro, ja, kam grem? Ok, 20 euro, to dobro čistilo zgleda. Mislim, smo, veš, vsak je komercialna pizda do neke mere. Eni so bolj, eni smo manj, ali smo več. Ne vem, eden me doživlja, a to bi pa tudi vse reklamiral. Enem drugu pa rekel, veš, kje imaš, kje mejo. Eden pa reče, svaka čas, tebe pa res ratalo, vsake reklame te vidim. Ja. Meni ni to zdaj tako, da ti je ratalo. Meni me je tak, še vedno jih, ni fajn, da je to ta glavn tvoj biznes. A ja, itak da ne. Fajn je, da je to mal, da je stransko. Logično pa, da narediš, ne. Mislim, marketinger je, mislim, da je zelo jasen, da veš, neke brende je treba na tvoj imidž prilimati, ne. Ja. Ampak ti v štarti moraš imeti imidž nek. Se pravi, ti si komik, ko zabavaš ljudi po celi Sloveniji, ko nastopaš v tokih oddajah, ko delaš predstavo zdaj, ne. Zdaj se ti bo cena zihar dvigla s to predstavo, če še ima 10 ponovitev plus, ker jih bo tam imela v enem mesecu, ne. Ja, ne vem, bomo videli, bomo videli. Majte, da bo stari perica, dej. Ja, bomo videli, to je. Pa Kuzman, no. Dej. Pa še ti zdaj. Dej. Bomo videli, upam. Ja, fajn bi bilo. A imate kakve mokre sanje, koliko predstav bi oddelali? Ne. Nač. Ne. Bejam ga cilja, tako da rečete, pred 20 predstav odpiramo šampanc. Ja, to si mogoče upam utrditi, da bo nekaj par desetih bože, ampak da bo pa zdaj ne vem koliko jih bo. Ne? Kot glih pri Kuzmanu smo se pogovarjali, ko sta Lani Perica pa Kuzman delala njegovo predstavo, sta rekla, aha, bomo videli, veš, je bil dvom. Tudi nas ostali, ko smo od strani gledali, ne, smo rekli, no to pa zanima, kam lahko gre. In je bilo 100 ponovitev v manj kot enem letu. To je super uspeh. To je odlično. To je super uspeh. Ne? Pa ne rečem, pa nismo dvomili v kvaliteto. Ne. Ampak vseeno, veš, koliko zdaj to folk pograbi, koliko si ti prepoznaven, pa ne koliko si prepoznaven, koliko imaš ti pula, koliko, ne? Se lahko, veš, se vsi poznamo Damjana Murkota. Koliko gre na njegove koncerte, ja, glik hale ne razprodaja, ne? Ja, pa koliko Damjana Murkota hkrati nastopa. A veš, tudi imamo tudi eno lukno tale žep, ne? Je Kuzman lepo zajahal pol. Ja, mislim, vse to je the best, stari, to smo lahko sam veseli, veš, da se stand-up promovira v Sloveniji, ne? Ja, jo, seveda, ne, stand-up se je ful lepo razvil, se razvija, ima neko tako organsko rast. Prihajajo mlajši komiki. Exactly. in ja, ne, se, folk itak
glede na internet, pa Ameriko, pa Anglijo pričakuje preveč, pa slišiš kakšne komentarje, ja, slovenski stand-up je kurac. Ja, seveda, razvija se. Ne? Pa ni zdaj vse, ne moreš vse v isti koš metati. Ne? Eni so dlje cajta na sceni, eni so... moraš tudi malo z perspektive gledati. Ne moreš zdaj nekdo, ko se ukvarja, veš, jo, on pa je katastrofa. Seveda, se ukvarja eno leto, dve, a on je katastrofa, ko se ukvarja 5, 10. Ja. V Ameriki, v Angliji se ukvarja to že 50 let, ne vem, še več, ali koliko. Ja, še več, še več. Ja, se, veš, je rablo ja. Nek cajt, ne verjamem, da so na začetku kar bili vsi briljantni. Ne? Seveda, da ne. Tako, da scena tudi rabi, da se razvija in znam kar gre dober. Ej, to te lahko še vprašam, ti, ko si že malo bolj izkušen. Zako ful slišim, da po enem letu komiki začnejo obupovati? A ja? Ja, a to res ali kaj? To pa ne vem, nisem opazil tega vzorca. Da je tako, en let tuno še gurajo, ne? Pa ja. Pa rečem ne. Zakaj pa? Mislim... No, vse za to sem te mislil vprašati. No, če ne veš, gre naprej. Mislim, vse, če ti gre, greš naprej, če ti ne gre, mogoče... Ja, sam glih to sva se pogovarjala, ne? Če ne gre, moraš še kar ustrajati, ne? Mislim, ja, v nedogled ne, ne. Je, dobro, če pač nis... Če si kjer ga gledaš, pa bi tako rekel, daj nehaj, no. Lahko mi v fris poveš, ne? Lahko mi v fris poveš. Ne, govorim za tebe, ampak tak, veš, tak je kjer, tak si misliš. Ok, no, vse mogoče bo, ampak... Ne, se zdaj, pa nek, ja, vztrajati treba. Ne, pa neki preboj, da se dogaja, to tudi slišim neke zgodbice. Kao prvih 10 nastopov, pa nekaj se zgodi. Ne. Pa prvih 100 nastopov in pa rata človek smešen, manj, nemoj stari. Ni cifre. Ni cifre. Ni, ne verjamem, da je neka cifra. Aha, toliko nastopov pa bo. Cifra je zelo imaginarna. Pač več, ko imaš nastopov, boljše bo. To se strinjamo, sem zdaj, kul bo boljše po vprašanje. Pa koliko bo slabše, se včasih tudi gre na slabše, se en pol dobi več neko samozavest, pa postane slabši. S to, ko misli, oj, sem car. Jah, ja, pa neha še, pisati, ja. Pa neha pucati. Ne? Pa... Ja, se jaz grem gor, pa je vse smešno. Ni vse smešno, imaš kar skos... Čeprav je pa res, da vi ste že bolj izkušeni, že tudi z mimiko pa s tempom govorjenja delate smeh. Ja, včasih si presenečen, da pri sebi ali pa pri drugih, ne, da mogoče ne z mimiko, pa ja, v kombinaciji vsega. Ja. Mislim, tekst je tako, je stranska stvar, ne? Ni stranska stvar, daleč od tega, je temelj. Ja. Tekst je še vedno temelj. Če ti prebereš nek joke, pa vidiš, da je dober, veš, ga lahko nekaj slabo pove, pa bo še vedno dober. Če ga boš pa dobro povejal, pa fantastičen. Tako da, ko ti nek joke prebereš, pa tak, da, dober. Veš, to tak, ja. to že prej, ko greš gor, veš, da bo... Da upalil, bo, ja. Tako, ja. Pa tudi, če ga boš malo slabše povedal. Je pa umetnost, ko pa včas, ko nekaj prebereš, pa tako, what the fuck? Pa pa pride en dober delivery, ja. Pa vidiš to, ko je ven zvleko iz tega poprečnega joga. Jaz sem prav presenečen včasih, ko tako gledaš, ko je zdaj povedal? Ampak je res... Ja, za cirkut, ja. Tako da, ja, kilometrina ima, to je, mislim, to je dejstvo, no. Več, ko nastopaš, ne more zdaj biti skus slabše. Ne, sam, a še tudi tako, če bi bende primerjal, če imaš tam nek vaški bend, ne? Ja. Veš pa v kitarist stari, lahko hiter košus, ne? Ja. Sam, če ni točen, je bi ga nikoljno zares dobro špilil, pa je lahko, veš, tehnično nekaj tam se drka. Ja. Ali, če ne znaš špilat, ne znaš špilat, ne? Ja, sam bo, enkrat bo pa verjetno v poklopu tudi timing, ne? Ja, sam nikoli pa ne prsidar špilil, ne? Kar je mogoče boljše, ne? Ja, no, se je tudi na enkjer špila zdaj prsidart. Dobro, še kaj isti. Dobre, vrneva se nazaj na tvoje RTV ustvarjanje. To pa še neč nismo omenili. RTV, ja se njega ni bilo tako veliko. A ni bilo? Koliko je bilo tega? Ja, pri kdo bi vedel, sem bil ta znanstvenik. Ti si bil meni super vloga. Ti si mi je ful dobe, zato ko pač lahko povežem vse, kar zdaj znam. Pač kemija, ne, kemijsko inženirstvo, to, kar sem študiral, pa komedija, to mi je, oziroma znanost, povezati z komedijo, to je super, no. Tako to pomeni, da tega malo manjka, se mi zdi. Dara Obrien je to delal v Britaniji. Kak? Dara Obrien. Ja, točno to. Bilo super.
Ne? Recimo, on, on je matematik. Ne? On je ali celo ali fizik. Fizik, no, vse in pač ja. Ampak sem to, zato ker veš, da ti približaš neko vsebino, ko je a priori dolgočasna, zato kao šola. Ne? A ti je dolgočasno naravoslovje? Ne, meni ni. Sem meni tudi ne. Ampak večini je. Ja? Ja, mislim, mislim šoli... vržeš kamen, stari, pa je to to, da? Ja, pa gledaš, ko se dogaja, ne? Ja. Pa zako vedno isto. Ja, pa apnet daš neter v kis. Ja, zanimivo, ne? Ja. Gledam, to mi je fajn, zato ker, ker če ti poslužaš nego dolgočasno človeka, ki govori v isti liniji, zanimive stvari, ga še vedno težko poslušati. To je res, ja. Veš, jaz sem bil na ful nekih predavanjih in na faksu in na inštitutu, pa to, pa ko vidiš enega, no in potem vzamemo tole, položimo na mizo in se zgodi tole. In zakaj se je to zgodilo? Veš tak, ja, ja. Če imaš pa enega energičnega, ko veš, ko mu ni vse eno, ja, ja. Je pa to ful dober. Ne? Je pa ja, to, ja. Je pa to, in potak, in potem, kaj se potem zgodilo, veš tak, da imaš tisto, ja. Da poudarja, ono tretje, zakaj se to zgodilo, pazi to. In da ti razlagaš ja. Tak navdušeno, če ti je navdušen, bo drugi navdušen. A skaj pogreš v feedback? A veš, pri snemanju, ne? To se zdaj glih spolnil, me na ta četrta stena, kukar je, ker dobri predavatelji tudi delajo, kaj vi mislite, kaj se bo zgodilo, ne? Ja. A veš, ti kaj tega, ta feedback na stand-up imaš, veš, če nekaj dela, dela, ne? Če ja. Ne dela, jebi ga, črtaš, popraviš karkoli. Stari, ko snemaš. Se navadiš. Zato ful prav pride, da tu takle snemaš, kot tole neki, veš, doma, neki za sebe, ker potem kamera je kamera. Gledaš, ti si objektivno in probaš neki... veš, da boljš ne bo, ne? Ja, boljš ne bo, tak je. Ampak ne, več ko stojiš, magar snemaš vloge ali pa karkoli, se bolj navadiš tega, da... Govorenje v prazno. Ja, pa da si, da probaš nekaj dati od sebe, da imaš neko energijo, da se ne vstražiš, vse se nič ne zgodi. Veš, ja, če se ja. Vržeš not, lahko pretiravaš, ti spet ni dober, ampak boljš biti preveč, ko premalo. Čeprav ti si že naporen pol gledati, kakek so preveč energični. In potli odpiramo mleko, da ja. Jebi se stari, pizno. Ti ja, mater, ja, da stari ja. Fucking mleko odpri, da jebi. Ja, ja, mora biti neka mera. No, neka mera, ja. Glih si bloge umenil, ne? Ja. Imaš pa tudi YouTube kanal, najprej bilo z nule na milijona, ampak zdaj Aleš Novak, ne? Ja, ja, Aleš sem prišal to, ja. Enkrat sem slišal en na svet, ko se mi zdi dober, da edini brand, ki te bo spremljal celo življenje, je tvoje ime pa priimek. Zato sem ga zamenjal. Naslov kanala. Smisel, da boš rekel ime in priimek. Da si bolj dosegljiv slovenski ne, publiki, si šel na Novak, ne? Tako, Aleš, tako da si na začetku abecede. Tako, jaz sem bil prej, me je ful zanimivo ime pa priimek, ko sem rekel, ne, moram, preveč štrliven. Si bil Matumba, neki afriškega, ja, ja, pa čak neki kitajskega si ja. Spolj. Pravo ime je Hektor. Hektor. Pa bilo preveč me zaznamovalo, jaz so mislili, da jim pretepo. Pa sem povedal, Aleš se ne tepe, Aleš jih dobi ponovali. Aleš krvavi. Ja. Pa tak, le onega, kak izstopa. Pa sem rekel, ne, to je preveč. Evo, deva, Novak. Dehat, star, mislim, to traja skoraj na uro že. Deva, ja, kupimo na 54. Ja, da sam ti smo prej še malo stil. Tole, blogi tvoji. Ja. Brand, ime je brand, ko te spremlja celo življenje. Ampak, a zgadelo načrtno, da si lovil, ne vem, sledilce? Kaj bi sploh z nule na milijon, recimo, ko si začel to zgodbo, kaj bi v smislu tega bloga? Enkrat sma z enim kolegom šla tekmovat, kdo bo prvi prišel, pa je on nehal špilati vmes, ampak mi je bila ful dobra fora, kdo bo prvi naredil iz 1 evra 10 jurijo. Tak sma šla. Se pravi... Ma ja. To je bila on joke. In sem potem jaz smel 1 euro... To je ono paperclip sheet, ali kaj? Exactly. To one red paperclip yeah. sem videl, zamenjam to za več, dokler nem dobu hiše. Ne, če kdo ni videl, daj link vzpodi, one red paper clip, ne? Bom dal link vzpodi, sam tako hiša pri njih, ni sam 10 jurjo, ne? Ok, daj, povej, in? Ja, in me je bila taka dobra, ful dobra fora. Ja. Zato, ker, veš, pa sem potem, ne vem, tist 1 euro sem kupil neki, ne vem že točno ko, in sem pol nekih šeftov, sem prišel na 10 euro, pol smo imeli pa v Šmarju nek dogodek, ko sem bil včas še pri motoristih, pa smo imeli nek šank
pa sem jaz rekel, daj, srabim samo en meter šanka, pa bom limonado prodajal, klasično tisto. Ja, zajebancija. Ja, zajebancija, pa sem potem kupil limone za tisti 10 evrov, pa cukr, vodo sem tam imel, pa kozarčke. In sem rekel, jaz hočem narediti iz 10 na 30, kar bo več kot 30 gre motoklubu, ne? Tak, ja, za ja. Najem. In sem naredil ven 150. Ne, tak, premalj sem rekel, veš tak. In potem je šlo tak naprej in smo šla tako mlad, kdo bo prej prišel do tega, do 10 jurijo in potem smo vmes nehala, ampak ideja mi je bila pa ful dobra. In do kam si prilezel? Ne, tu do 10 jur misliš? Ja. Ne, tu sem prišel na nekih 100, dobrih 100 evrov. Samo on ni igral, potem pa sem jaz... Ja, ti ni bilo več motivacije. Ja, on je tak, ja, se bom, potem pa snovno. Ampak ideja mi je bila pa dobra, potem sem pa rekel, da bi jaz naredil. Stari, to zboljš kot bitcoini, pol. Ja, se... Ne, potem je bila ful dobra ideja, veš, to bo zdaj z nule na milijon. Ja, ja. Ne? Zelo ambiciozno, zelo nepreštudirano, gremo. Bomo že, veš tak, ja. To je bil malo problem. Potem smo pa z Murčom snemala te oddaje in si sprot zmišljavala, kako bomo zdaj mi prišli do milijona. In pol nekje vmes sem ugotovil, da pač je kapitalna napaka to, da ne moreš ti delati oddaje oziroma ne moreš delati, veš, mi smo snemala firmo. Mislim, ne firmo, veš kak, mi smo delali neki Mi smo delali YouTube program, pa smo probali priti do milijona. Fora pa je, da bi ti lahko delal firmo, pa bi od strani snemal nekdo to. Ja, to bi lahko naredil. In mi smo se bolj s to vdajo ukvarjali, pa, ko pa to, kar delamo. In to ni šlo. No? Ja, pol se neki točki to ne bo šlo. Vmes so prišli drugi projekti, pa sem pol se preusmeril. Začeli smo kečoholike delati, Štarte Slovenija je na račun tega prišel, se mi zdi. In pol sem ugotovil, da to ne bo šlo, ampak ideja mi je še vedno cool. Ampak smo se res na robe lotili. Sam pol se začel sam snemati, ne? Pol ni bilo več Murča. Pol sem začel sam snemati, ker je to, ker ni šlo tudi, ne? Veš, nismo zdaj zaslužili toliko, da bi lahko rekli, da imamo ekipo, ok, bom sam to delal, pol je bilo ful nekega dela z snemanjem, z montiranjem, z firmo, z ne vem ko, in pač Lej, ni šlo. Skus, ampak si se pa ful naučil vmes, ne? Ja, nekaj se naučiš, ja, seveda, se to je... In mislim, spršil na skečoholike, že vse vedel, kako dela kamera, kakje so pogoji, luč, koja je cool, koja ni cool, koja dela, koja nadela, kuk caj je Neki, čeprav tu je veliko več celec vedel o tem pa Sašo, jaz sem bil bolj organizacijski, no, Aha. pač komik, pisec, pa logistika, krati, logistika pa to, ja, to mi je tudi recimo organizirati, pa to, tam sem jaz bil bolj močen. Ja. No, ampak še vse, ne, naučil si se ful stvari, pa zgubil si strah pred kamero, narbaš, ne, da nadgledeš. Ja, se to je tista ameriško po svoje strani, ampak krati ni, no, da veš tako, ja, neben neuspeh, ni neuspeh, je v bistvu sam stopničko naprej. To dejansko drži. Je, valjno. Veš, če si nekaj delal, vsi mogoče si spušijo, ok, gremo naprej, veš, pet... Dva dni boš doma ležal, si veš, zakumiral. V jok in, pa na drevo, gramo. Ja, v jok na drevo in pol greš dalje. In pol gotviš za nazaj gledano itak, to je dober. Pa nekoga si spoznal, pa neki si se naučil, pa tak naprej. Tak, da vse je neki dober. Ne? Mislim, na račun tizga je bilo tak, ja, da jaz sem ustvarjal neke video vsebine, pol smo se tak najdeli z ostalimi skečoholike, on že neki dela, on neki dela, bi mogoče mi skupaj delali, na popu se mi zdi, da so to opazili nekje, veš, si bil na nekem radarju. In se tako zgodi. To je tudi ena lekcija za stand-up v bistvu tle natr, ne, mora biti to iz stand-upa tvojega celo prije. Veš, vse, kar se zajebeš, slab nastopi bojo tako ali pa drugačne. Ja. In fora te, da pač so slab da stopi, lahko se iz tega sam naučiš, ali ti da pa še dodatno motivacijo, da greš še enkrat pisati material, ali že greš čez njega, ne? Ja. Pač slabo bo, kaj jebi ga, res boli tudi, ki je slabo, ne? Ja, se nič ni slabega, da spušiš na stand-upu, se vsi spušijo. Ja. Ne? Sploh na open mic-i, če imaš nov material, pač ja, se ni šlo skozi. Mislim, če si naredil 5 minut, pa je bilo od tega pol minute dobro, pol super, minute imaš nek temelj, v tam ven greš. Ono je treba spremeniti, zamenjati, karkoli, ne vem, neki. Veš, kukaj se izcimi iz nečega, ko sam tak neki butneš, pa tak,
To je zanimiva smer. Mm-hmm. Veš, naslednjič pa tisto ven razvijaš, pa pol pride 5 dobrih minut. Ne? No, jaz še ne znam spet tega, stari. Spet imaš muho to gor. Evo ga. Zdaj si pa razmazal. Dobar je. Ne, ne znam še, stari, razpisati materijala. Dejansko vidim ene ideje tako, začnem pisati, pa ne, šel drugo pisati. O tem se lahko pal medma. Daj vaš tole tvojo odajo, kaj se želimo, štarti, ne? Zgodno. Štarta je Slovenija, ja. Stari moj. To je pa kar high production v letu, ne? Ja, to je pa pop, ja. To je pa tako, ti nimaš več za kamero ne skrbeti, ne? Tam napišeš nekaj, priješ, rečeš, živo, gremo, akcija. To je pa the best. Povej, kako izgleda to. Ja, to je super, tam ima vsak svojo vlogo, ne? Tam, jaz sem bil kot so scenarist, ideja smo producirala s Podbevškom, vse si ga že imel na ja, ja. Ne? Z njim smo si skupaj izmišljevala te teste oziroma kako bomo delali not. In potem, ko se gre snemati, ko rabiš neke rekvizite, ko rabiš to, potem je človek za to. In to je... Pa nis bil sam statist, stari. Super, to je the best. Ne? Ko recimo, pri skrčakolikih si mogel, aha, rabimo to, rabimo ono, vzem kamero, še moram leteti, tam še rabim, krožnike rabimo, fuck, še grem jaz kupiti. Veš, si za vse, tam pa prideš, tam ja. ti nekdo, veš, nekdo ti prinese, ko boš obleko, nekdo ti pove, ko boš obleko, pride maskerka, ti si sam pač pode za kamere, ko se postavljajo kadri, si ti tam nekje, gledaš svoj tekst, pride, no, zdaj pa povej. Ajš tak, ja. Super je, ne? Mislim, itak je to čist drugi način snemanja in imaš druge omejitve, ne? Ker je pot, se veš, 10 ljudi, 10 ja. Omejitev. Ali pa še več. Ali pa še več, ja. Pa bi se lahko navadil tega? Mislim, tako zdaj delamo tak, da je kak projekt, ko delaš, mi je čisto ok, da bi pa sam to delal. Se ne vidiš v tem. Mislim, fajn je tu tak, veš, moš svojo pisarno, nekaj svojega delaš, svojo, veš, tako recimo zdaj ustvarjamo predstavo, neko vdajo, leto smo napisali, smo šli pičati na pop, ni šlo najboljše skos, veš, je fajn to ta svoboda, ja. Ne? Se bo šla tega. Pa naslednja, ne? Se, ja. Mislim, enkrat ste naredili se ta in štartaj in tele skečoholi, ki so tudi predvajam bili pol, ne? V eter. Ja. Mislim, štartaj so me poklicali, kot veš, oni so naredili to vdajo, pol se rabili enega taga, da bi to, pa so mene to videli in so me poklicali. Bilo super, ja, sem bil ful. Mislim, za tebe sem ful vesel, ne? Ker... Z druge nisi. Ne, z druge, stari, ful prvošen, vsem, kar koli zgodbe so naredili dobro, to ne vem že s kom sem se pogovarjal. Ampak ne, ful je dobro, da, veš, in stare, in Bergant, da odpira ta, vse drugi se že prej, ne, ampak zdaj za to generacijo komiku, da odpira ta tudi marketinške agencije, ne, veš, da nas najemajo, ok, zdaj bo malo pauze naredila, ker tole bo ful glasno. Tovornjak. V glavnem ja, to, da odpirajo ta področje, ne, da se folk zave, ker v tujini recimo komike dosti izkoriščajo glih tle. Ne. In recimo tebe sem prav pogrešil, ker sem videl tebe nastopati večkrat, imaš kvaliteten material za res, ne. Sedaj ne, da one dva nima, ta sta tudi dobra, ampak nekak tebe pa celca tam iz teh skrčoholikov, ne. Ja. Ste bili tako malo bolj, ok, on se je odcelo pa familijo ima, ne. Ampak da... Tako no, vesel sem glavno, da boš nekaj delal, pa ta predstava, to je top shit, ja. Mislim, a je komedija osnova vsega tvojega delovanja? Ne. Ustvarjanje je osnova vsega delovanja. Jaz, verjetno bi lahko tudi kaj druga počel, lahko bi bil mizar. Pač pa bi neki z lesa delal. Zdaj glih neki nov hobi si odpiram, tak za joke, ne. Veš, kupujem cirkularko, da bom malo iz lesa stvari delal, ne. Ne, osnova je ustvarjanje. Ne, ni zdaj toliko samo komedija. Komedija mi je super, sem se najdel tu, ampak imam občutek, da bi tudi lahko tudi se nekje druge najdel. Ja. Ta glavna finta je, da si lahko ustvarjalen, da ni sam skos rutina, da nisi za tekočim trakom, da ti skos nekdo ne skače po glavi, ampak da lahko imamo nek problem, da mu to rešiti. Se z nule na milijon, to je bila vdaja o podjetništvu. Podjetništvo mi je tudi cool. Ne? Štartaj Slovenija, to je vdaja o podjetništvu, kako začeti, kako premagovati neke prve ovire, kak gurati na začetku. Tak da... Nisem komedija. A imate že naslov za tole, ali je še kar predstava v delu? Ne, Slovenec in pol. Slovenec in pol. Tako, to je predstava.
naslov predstave. Vidiš, to je pa poleg podjetništva še kaj drugega, še malo hribo, da? Tako, ja. Tako, tako. Ja, super. A imaš še kak nasvet za mlade komike, kar se tiče tega ustvarjanja podjetništva in stand-upa? Pa nimam, vse smo kar dosti obdelali. Mene še vedno ta glavna zadeva, pač, če ti neki, vse so to ti klišeji, so, no, ampak vseeno, pač, delaj nekaj, kar ti je fajn, vztrajaj, to je to, kvaliteta rodi kvantiteto, mislim, kvantiteta ja. Rodi kvaliteto. In kvaliteta rodi tudi kvantiteto pri ponovitvah njihove predstave. Ja, dejansko tudi v obratni smeri drži, ja, da je tudi kvaliteta, če si kvaliteten, boš imel veliko Čeprav, ljudje klica. Pri tebi je tudi to super stari, da še kar hodiš na open mic-e. Eni ti je veliki, a veš, ko je predstave, tako bolj redko pride, okay, ja, predstaviti material. Ne? Jaz bi se tudi želel večkrat iti, pa ja. Potem kar... veš, najdeš izgovor, da ni cajta ali pa neki, bi si želel večkrat iti, zato ko se veš, nikoli ni dost materijala. Vedno, pa vedno imaš nekaj zapisano nekje, če ne, že 5 minut, ampak vsaj neko smer. V tem bi se dalo govoriti, pa več bi bilo treba hoditi na ta open mic, ampak se veš, včasih je res toliko teh nastopov, pa se ti pol še ne da... še na to, ne. A pišeš kdaj na odri tudi pol? Dejansko, ja, ja. Da prije sam z idejo neko, pa nimaš niti pančo, ampak ne, tako, ne, mam, ekologija, pa gremo. Ne, mam panče, mam napisano, samo včasih sem imel napisano v besedo, ja. Zdaj pa nimam, zdaj imam pa, okej, kaj se mi je zgodilo, veš, tak, šel sem tja in pazi to, on vleti, ta, in na začetku je ful tak, preveč balasta pa to, ampak sam gledam, kje se bojo smejali, oziroma ja, kje, ja, tu, to je dober, ja, ne. Ja, ja, ja. Tak da, napol napisano, ja. Cool. Pol, ko pa že izdelano, imam pa samo pač uporne točke. Ja, ja. Veš, da sem to, ko točno vem, kam bo šlo, ne, recimo, ne vem, za panč sem imel, po mojem, enih 6-7 točk besed, ja, aha, ja. To grem sem, pol grem sem, stran grem sem, okay. Sam tam si tako narejene bite že delo, ti sem open delal, ja, ja, se pravim, da... Ti si da, profi zgodba, ne? Ti si profi zgodba, tam ne rabiš pol več nobenega ja, teksta, ja. Veš točno. Je, ono. A, to bi še lahko povedal. Dej, sam še na panči, da hit pove, pa pa res končava, tile ljudje ne morajo poslušati eno uro, stari. Se to ne bo ne vem poslušal. Pa pa v redu. Pa. Piči Miki, dej, kako je bilo na panči. Hvala, gremo na 3 ure, ni problema. Kako je bilo na panči? Letos je bilo the best, letos je bilo ful super, ne? Jaz sem bil prvi dan, ško, 2 leta zdaj nisem bil. Lani nisem bil, pred lani sem bil na Roast Battle, kar je spet poseben material, tako da v bistvu sem bil ne 3 leta nazaj, nekaj taga. In to je najbolj sladko. Ko sam prideš tak, aha, za me 2 leta ni bilo, kaj se z 2 letok in sam best of 2 let, top, in greš res sproščen gor. Tolikrat sem že bil tudi na panču, da vem, da se nič ne zgodi, v pozitivnem pa negativnem smislu, je to samo... Showcase pač. Še eden, ja, tako, ja, pač ful več ljudi pride, ampak ne spremenijo se stvari drastično, če si dober ali slab. Če bi zdaj čist spušil, pač jutri še moraš iti vseeno, ne vem, na šiht ali karkoli delaš. Če si pa dober, pa tudi ni zdaj, ne. Dobiš par nastopov za naprej, tam rejo, sem te videl tam na panču, veš, ko mi imamo neki na šihto, a bi ti hotel to, pa to. Ja, ja, veš, taki nastopi, neki pridejo. Letos je bilo super, ja. To so super, pa korporativni nastopi. Ja. Mislim, niso super nastopi, ampak so pa super... Super honorarji. Boljši honorarji, ja. Ej, ok, sam še ena stvar, mora biti. To mi je ful zanimivo, da publika, recimo, kakor gleda stand-up, ne? Ja. Si niti ne zapolnil posameznega komika, če ta res ne izstopa. Ja. Ampak celotno vzdušje je pomembno. Celotno vzdušje, to je res. Pa še to je zanimivo, da lahko ti ful rasturaš. Če nisi ti medijsko prepoznaven, tak, da bi zdaj folk vedel. Aha, to je pa Janez, ne? Ej, mi ja smo se enkrat skuzmo režala. Bila smo na istem nastopu. On je bil kot nek gost, ko je imel, z Lucijo sta imela nek pogovor, nek fani pogovor. Ni imel stand-upa, ja. Jaz sem imel stand-up. Sem streljal neki na Hofer, sem imel Hofer joke in 2 tipa sta prišla do Kuzmana po nastopu, 10 minut po nastopu. Ej, bravo, super je bilo. On tako, oh, hvala. 2 fore na Hofer, to pa res top, ne. Pa on tako, aha. To je bilo tvoj. Ne, to je bil Novak, veš tako, ja. Tisto. In 2 sta prišla do njega po nastopu. Folk si še tak,
še na tistem fucking nastopu, pol ure po tistem, ni vedel, kdo je to govoril. Ja, ja. A veš, če pa, se veš, če bo prišel nekdo, ko je ful znan, on je tak, ej, ne vem, Toš je bil pa, pa Toš je pa rasturo, Toša smo pa gleda, Toš, ne, ti si pa, veš tak, če nisi znan, je pa tak, pa eden je bil tudi dober, eden, ne vem, en nek štajerc. Vse ni važno, je imel neka v vremenu, nek je v vremenu govoril, ful dober, ja, je bil dober. To je maksimalno, kar lahko dobiš. In s cajtoma, vse te s cajtoma te zmer več ljudi pozna, ampak... Pa ti tudi vzgajajo svojo publiko, v bistvu. No dober, stari, zdaj že fucking čakava, preveč tom band no poslušal, res stari. Sem rekel, da na eno uro začel mejevat. Na YouTube imaš te oglede, pa ko je nekaj, recimo, eno uro dolgo, tako ja. Bo to, ne, koliko bo, je, koliko miš, da to, imaš tisto analitiko? Mam. Tim pol pokazal, imam za vsak video, stari, vemo vse. Aha, in koliko od ene ure? 10 minut je retenčna, na začetki, ta prve dva dni, folk gledajo full dog. Aha. Potem pa poprečen 10 minut gledajo. Aha, tako da tisti, ko so... Tim pol pokazali, dej, narabijo zdaj to gledati, ker to je že Inception. Super, hvala je bilo, se vidimo na odrih, pa pete gledati predstavo, to je ta prvi link. Se vidimo, čau. Tako, ajde, čau. Ajde, tačka.